Dobro dan in lepo pozdravljeni v tokratnem podkastu Moč politike. Moje ime je Suzana Kos, s kolegico Barbaro Rožen pa sva v studio naše medijske hiše tokrat povabili prvo damo računskega sodišča, v preteklosti prvo damo Fursa, se pravi finančne uprave oziroma šefico dacarjev. Ampak danes ste v vlogi našo studijo predvsem kot predsednica računskega sodišča. Hvala, da ste se, gospa Jana Hčin, odzvali našemu vabilu. Pa začnimo z najbolj aktualnimi stvarmi. Afera, ki se je zakotalila zaradi nakupa sodne stavbe, odnesla je tudi pravosodno ministrico Dominiko Švarc-Pipan. Parlamentarna komisija za nadzor javnih financ vam je že dala pobudo, da pregledate ta posel. Ste se že odločili, ga boste? Že kaj veste, kaj o tem? Najprej lepo pozdravljeni in najlepša hvala za povabilo v vašo oddajo. Sodna stavba na Litijski, res, kot ste rekli, polni vse medije, zaposluje vse nadzorne organe in tudi nas. Kot ste rekli, mi smo strani preiskovalne komisije dobili pobudo v letošnjem letu. Smo jo tudi proučili in glede na to, da je to aktualna problematika, jo bomo v skladu s svojimi pristojnostmi seveda tudi ustrezno obravnavali. Ker ste rekli, da ste jo preučili, lahko že oblikujete kakšen vtis na podlagi teh podatkov, so se res dogajale nepravilnosti ali ne morete nič povedati? Poglejte, tako naprej brez predhodne zvedene revizije ne moreš nič povedati. Lahko imaš tukaj samo svoje osebno mnenje. Zdaj bom rekla, ena splošna ugotovitev je tako, da jaz tudi v mojih vseh prejšnjih vlogah se vedno tako gledala, da za denarjem, s katerim razpolagaš, ravnaš skrbno. In v privatnem življenju vsi ravnamo skrbno in preudarno. In bokolikor se odločimo za kak nakup ali neko investicijo, ki je verjetno veliko manjša v privatnem življenju, kot je pa to v nekem državnem proračunu, proučimo vse vidike, si ogledamo zadevo, pogledamo, kaj je na trgu in tako. Zdaj, ali je bilo to v primeru sodne stavbe narejeno, da ali ne, iz revizijskega vidika ne moram še povedati, ker nismo pogledali. Ampak tisto, kar kot beremo v časopisu, pa se odločite, pa verjetno ne bi šli v takšen nakup na tak način, kot je znano zdaj javno. Ne? To, kar se piše. Ne? Ja, rekla sem, da ste vodili tudi finančno upravo. Tam je delal tudi gospod Simon Starček, nekaj časa je kratek čas tudi vodil, po vašem odhodu seveda. Poznate tega človeka, imate kakšne izkušnje z njim, ker po navedbah odhajajoče ministrice za pravosodje Dominike Švarc-Pipan je on eden od tistih, ki je odigral glavno vlogo pri tej zgodbi. Jaz poznam gospoda Simona Starčka, se je bil vendarle moj sodelavec tako na začetku v davčni upravi Republike Slovenije, kot tudi kasneje v finančni upravi Republike Slovenije. Moram reči, da ni bil v mojem ožjem timu, tako da nisva neposredno sodelovala, tako ukvarjal se je z drugimi stvarmi, ne pa z nepremičninami, no. On je imel čez kakovost, integriteto in take zadeve. Integriteto. Pravosodna ministrica se je sicer sama lotila preiskovanja tega nakupa. Je tudi vam že odstopila kakšno dokumentacijo, ki ne bi jo zbrala? Ne. Z rešitvami prostorov za sodišče v Ljubljani ste se na računskem sodišču že izdatno ukvarjali in sicer analizirali ste obdobje med letoma 2006 in 2020. Pravosodna ministrstva so takrat vodili Lovro Šturm, Aleš Zalar, Senko Pličanič, Goran Klemenčič in Andreja Katič. Podali ste mnenje, da je bilo poslovanje ministrstva pri realizaciji projekta nove sodne stavbe v Ljubljani neučinkovito. Morda lahko pojasnite, zakaj? Ja, to je eden izmed neuresničenih projektov prejšnjih vlad, ki smo ga vzeli pod drobnogled nedavno tega, tako da spomladi leta 2022 smo izdali to poročilo. Zdaj, bom rekla, nekaj osnovnih takih postulatov, ki izhajajo iz te revizije, res kaže, da ne vem, ali ne znajo, ali nočajo čudno upravljanje, no, z nepremičninami. V letu 2006 so kupili zemljišče, prvo zemljišče.
za katerega so dali 4 milijone. Do leta 2012 ali 2013 so potem naredili še projektno dokumentacijo, za katero so dali spet dodatne 3 milijone. In potem se je ta projekt ustavil. Se pravi, za 7 milijonov smo že dali nekega denarja v zemljišče v izgradnjo projekta za novo sodno stavbo in se projekt ustavi. Potem dela naprej, dobijo novo zemljišče, najprej bila to Masarikova, potem bila to na Dunajski, dobijo novo zemljišče, začnejo z neko, spet neko študijo, nek izvedbeni model, za katerega plačajo okoli 13 tisoč evrov in zadeva se spet ustavi. V letu 2019 pa začnejo zbirati potrebe, koliko kadrov ne bi šlo v to novo sodno stavbo. Začnejo preverjati, kakšne prostore bi potrebovala ta nova sodna stavba. Ampak od leta 2006 do 2013 so za izgradno projektne dokumentacije plačali že 3 milijone. Kako delaš ti projektno dokumentacijo, če ne veš, koliko ljudi boš dal v to stavbo, če ne veš, kakšne prostore potrebuješ? To kaže res na slabo uporabo. Najprej moraš ti raziskati, kakšno je dejansko stanje, kakšne so tvoje potrebe, potem se pa odločaš, kaj boš kupoval. Ampak to se je dejansko ponovilo tudi pri primeru Litijske, ne? Ko so se dogovorili, si ogledovali že stavbe, tudi sama ministrica si ogledovala stavbe po Ljubljani, ne da bi v bistvu pravosodje vedelo in tudi eno od sodišče, ki bi se selilo. Ki že ima last, ja. Pravno sodišče, ki že ima lastne prostore, pravzaprav ni vidi razloga, zakaj bi se oni selili, ker imajo ustrezne prostore. Tako da se v bistvu ta zgodba ponovila še enkrat tudi pri sami Litijski. In zdaj recimo lahko izhajajo iz podatkov, ki so jih zbrali v letu 2019, ne? Ker v 2019 so zbrali te podatke. Zdaj pa, veste, ko pride do centralizacije nekih nalog, so pa v zadi morda tudi kakšni drugi razlogi, morda bolj učinkovito delovanje na enem mestu. Ne? Tako da, veste, če eno sodišče reče, smo v ustreznih poslovnih prostorih, ne gremo nikamor, za nas ni potrebno, to ni razlog, če ti rešči v neko centralizacijo, hočeš neke druge učinke doseči ali pa prihranke. Zdaj, verjetno so to načrtovali, ne? Vem pa ne. Se kdaj mogoče ukvarjati, to sicer ni vaša naloga, ja, z razlogi, zakaj se tako nesistematično vodi nabave. To zaradi tega, ker predhodniki ne pogledajo, kaj je njihov, naslednike, ja, ne pogledajo, kaj je njihov predhodnik naredil, mislijo, da so najbolj pametni, kaj pravzaprav? To nismo gledali, ampak mogoče, če izkušenj izhajamo, ne, iz preteklosti tudi, se veste, kako ta proračunski denar je, ga imaš na razpolago. Veš, če ga ne boš porabil do konca leta oziroma če ne bo računa v hiši do 30. novembra, potem bo denar, ki si ga imel v proračunu zagotovljenega, bo šel nazaj v proračun, ne? In pač ne boš izpeljil te investicije. In marsikdaj potem ob koncu leta sami proračunski uporabniki hitijo, dajmo še to in tudi iz tega potem izhaja zaradi hitro, da niso ustrezno pripravljeni vsi elementi, ki so nujni za to, da bo v končni fazi neka nabava tudi ustrezna. Se pravi, ti najprej moraš vedeti, kaj hočeš. Če ne veš, kaj hočeš, potem je težko. Pri tej Litijski se je dogajala tudi ena zanimiva stvar. Ne? V začetku lanskega leta so predstavniki ministrstva za javno upravo in ministrstva za pravosodje, konkretno je bil tam gospod Simon Starček, pregledovali, če bi bila ta stavba na Litijski ustrezna za potrebe ministrstva za pravosodje in je bilo ugotovljeno, da ni. Čez nekaj mesecev je ta isti gospod Simon Starček sodeloval pri tem, da bi se ta stavba prikazala kot primerna za potrebe sodišča, tako dosti navadno, ampak ker se pogovarjamo ravno o tem delovanju, o neracionalnem ali pa recimo za nas gospodinje, ne, ki trošimo se v lastni denar, ne vem, kakšnem... Nerazumnem, ja, hvala za pomoč. Ravnanju pri porabi davkoplačevalskega denarja. Računsko sodišče je še pred vašim prihodom že opravilo revizijo upravljanja z nepremičninami države, a ne? In seveda ni bila dobra ocena. Ne? V bistvu se to ponavlja. Kaj ste ugotovili v tej reviziji? Sicer
Je pred nekaj leti bila upravljena, ne? Je pred nekaj leti, ampak bom rekla, ugotovitve, ki so bile tam dane, jih lahko kar preslikamo na današnji čas. Vidimo, da ni kaj bolj uspešno to področje urejeno. Mi smo šli te nepremičnine takrat gledati iz, se pravi, upravljeni nepremičnin, ki jih ima v lasti država, ministrstva. In sicer so bila to, so bili to poslovni prostori, stanovanja, s katerimi država razpolaga in počitniški prostori. In kaj je bilo ugotovljeno? Tako, tisto, vsaka nepremičnina mora imeti svojega upravljalca, ne? Če nimaš upravitelja, potem ni nobenega, ki bi bil odgovoren za karkoli. Marsikatera nepremičnina tega upravitelja ni imela določenega. Se pravi, je bilo čista stihija. Potem smo v tej reviziji smo gledali tudi, kakšna je zasedenost poslovnih prostorov. Ne vem, če veste, ampak v državi obstajajo pač neka merila glede opremljenosti poslovnih prostorov, koliko kvadratnih metrov je primerno za vsakega posameznika, kaj je bilo ugotovljeno. Da prostori, ki jih zasedajo ministrstva, njihove vladne službe in organi v sestavi upravne enote, presegajo tisto, kar naj bi po merilih zasedali. Bil nek normativ. Se pravi, imela država tukaj preveč poslovnih prostorov. Ugotovljeno je bilo, da je bilo čez 60 tisoč kvadratnih metrov poslovnih površin nezasedanih. In to ni bilo evidenc. V glavnem to upravljanje z nepremičninami je bilo zelo slabo v tistih letih, 13 do 15. Potem se je pa država, verjetno tudi zaradi, ker se je zavedala, kakšno je to stanje, odločila, da bo šla v centralizacijo upravljanja z nepremičninami. In potem smo dobili tri upravljalce, ali štiri. Dobili smo ministrstvo za javno upravo, ki upravlja z vsemi nepremičninami večino tih nepremičnin, ki so državni lasti. Potem imamo ministrstvo za pravosodje, ki upravlja z nepremičninami, ki so namenjene delovanju pravosodja, njihovih organov itd. Imamo ministrstvo za zunanje zadeve, ki je zadolženo za upravljanje teh protokolarnih objektov, pa neodvisni organi pač svoje. DSO, ne? DSO tudi upravlja z nepremičninami. To so pa druge. Tukaj imamo pa že druge. Ampak zdaj bom rekla, ministrstvo za pravosodje je bil tukaj določen kot upravljalec nepremičnin za svoje potrebe, MJU pa za vse ostalo. In mi smo v tej reviziji, čeprav ni bilo več to obdobje, ker to je bilo leto 2016, a ne, smo vseeno se izrekli na konec, ker smo šli pogledati, kako pa ta proces centralizacije in upravljanja nepremičnin teče, kaj smo ugotovili. Evidence, na podlagi katerih je ta centralizacija potekala, so bile tako zelo nepopolne. Tako da tisti, ki so to delali, so imeli res izredno, izredno težko delo. Od leta 2016 do danes verjamem, da se je situacija zboljšala. V letu 2016 je ministrstvo za javno upravo dobila to novo nalogo. Kadrov ni bilo še nikjer. Jaz sem takrat na finančni upravi in se spomnim, ne, kako smo mogli vsak organ, katerega nepremičnine so šli v upravljanje na ministrstvo za javno upravo, je mogel vsak organ zagotoviti ustrezno število zaposlenih, da so potem to tam delali. Na začetku je bilo zelo težko, tako upravljalcu kot uporabnikom prostorov. Zdaj v času, jaz mislim, da ministrstvo za javno upravo dokaj v redu upravlja ta dela in da so tudi evidence veliko bolj pregledne, kot so nekoč bile. Zdaj, kakšno je pa stanje na ministrstvu za pravosodje, to pa ne bi verjeno, ker nismo nikoli tega pogledali. A bi lahko na podlagi tega, kar ste govorili in kar veste, rekli, da je področje nepremičnin eno od področij, kjer se dogaja sistemska korupcija. Bom povedala, zakaj vas to sprašujem. Pogovarjala sem se z dvema človekoma, ki se ukvarjata z trgovanjem z nepremičninami. Oba pravita, da je tukaj največja siva cona glede sistemske korupcije, ampak ne na ravni vrhov ministrstev, pač pa na ravni srednjega menedžmenta oziroma srednjih uslužbencev, ki odločajo o tem in se v bistvu z njimi lahko te špekulanti nepremičninski dogovarjajo, kar se je morda zgodilo tudi v bistvu v primeru Litijske. Poglejte, tega pravzaprav jaz ne moram komentirati v tem smislu, da bi rekla, ali gre tukaj do sistemske korupcije, da ali ne. Izhajam drugače. Nepremičninski posli so običajno
veliko vredni, veliko denarja. In če pride do nepremičninskih poslov, ne sme ostati vse na nižji ravni menedžmenta ali pa pač nekih strokovnih sodelavcev. Če pride do tega, se mora v to zadevo, v nakup ali prodajo premičnine, definitivno vključiti tudi poslovodstvo, najvišje poslovodstvo. To ni hec. Se pravi tudi v primeru litijske ministrica, ne, ki pravi, da ni vedela nič in da je bila zavedena. Lejte, jaz mislim, da je to v vsaki normalni državi bi moralo biti tako, da če ti kupuješ zadevo, v kateri boš potem naprej deloval, ne govorimo, da nismo šli na plec po 2 kg jabolk, kupujemo stavbo in zato ne more biti na nižjih ravneh odločanja, to je najvišja raven odločanja. Skoraj sočasno s to afero, ali pa mora biti tudi zaradi te afere se odprla še eno preupraševanje, sicer financiranje političnih strank, ki zato uporabljajo oziroma verjetno uporabljajo tudi obvode. Recimo tudi v primeru SD, ki ima svoj inštitut. Vi ste to na nek način že rahlo se dotaknili tega vprašanja in sicer pri reviziji NSI, ki ima tudi svoj inštitut, pa tudi vi ste se pravzaprav spotaknili ob visoko najemnino, ki jo plačuje stranki Evropska poslanka. Se vam zdi, da je to neka cona, kjer je še siva ali je to že povsem črna cona in na kakšen način bi mogli pravzaprav urediti to na nek način obvodno financiranje strank, bi ga mogli bolj zaostriti, po vaši oceni? Vidim, da kar pozorno spremljate naša poročila, ne? Sem zadovoljna. poglejte, mogoče mečkam več uvoda tukaj, da ne bodo slučajno poslušalci mislili, da res gledamo mogoče samo SD ali pa samo NSI. Zdaj po zakonu v političnih strankah smo mi dolžni, kot ena izmed obveznih revizij vsake 4 leta, pogledati vse politične stranke, ki dobijo iz državnega ali lokalnih proračunov več kot 100 000 evrov. To je približno 8 strank zdaj v tem trenutku. V lanskem letu smo že pogledali NSI pa Levico, zdaj imamo pa še vse ostale, se pravi SD, SDS, Gibanje Svoboda, Slovenska ljudska stranka, te so pa zdaj so pa že sklepi od zuni, tako da lahko o njih govorimo. Ne? Zdaj financiranja strank so različna. Kaj je siva cona, kaj je črna cona, je v bistvu težko govoriti, zaradi tega, ker mi gledamo vedno na podlagi revizijskih dokazov, ki jih dobimo. Na podlagi revizijskih dokazov smo ugotovili to, kar ste izpostavili, te blazno visoke najemnine, ki odstopajo od tržnih najemnin definitivno, ne, in kažejo mora biti na nekaj takega. Nismo se pa izrekli o tem v samem revizijskem poročilu. Zdaj, skrb javnosti vidim tudi, ne, pa tudi veliko novinarskih vprašanj imamo na to temo, a kako pa računsko sodišče, a gre lahko vse te inštitute, ki jih ustanavljajo, ne stranke, ampak strankarski posamezniki. No? Ja, posamezniki, ki so verjetno člani stranka, ne, ustanavljajo te inštitute, s katerimi sodelujejo, to je kar praksa, ne. In javnost sprašuje, ak boste šli tudi njih pogledati, da vidimo, kaj oni financirajo, kaj ne. Zdaj tukaj lahko rečem, oni sicer niso naši revidiranci, zaradi tega, ker ne izpolnjujejo pogojev po zakonu o računskem sodišču. Ampak ne glede na to, mi gledamo poslovanje stranke in gledamo tudi transakcije, ki jih stranka dobiva ali jih daje. Se pravi, posredno takšna transakcija pride k nam in jo lahko pogledamo. Ne moramo iti pa, bom rekla, pa zgodovinsko nazaj, ne bi šli zdaj pa od veste, po rodovnem deblu nazaj pa ne morete. Oziroma ne morete pogledati, kdo so donatorji teh inštitutov. Ne, to pa ne. Ker recimo vprašanje je, tako, ali so te donatorji tako financirani iz javnih sredstev. Tako. No, boste pa v primeru recimo SD-ja, tako kot ste v primeru Ljudmile Novak in NSI, boste v primeru SD-ja ne boste ugotovili teh visokih najemnin za evropsko poslanca, boste pa verjetno gledali nedavadno visoko najemnino, ki jo plačuje stranki, inštitut in je višja od najemnine na kvadratni meter za stavbo, kjer domuje inštitut, od samega sedeža stranke, ki je v centru mesta. Ne? Uh-huh. In to
Boste pogledali, verjetno. Ja, skoraj da sigurno. Če je ta najemnina, ki jo plačuje inštitut Franki, pogledajte, ko mi, bom rekla, določamo tarče, pa ne bo to ali revidiranec ali po okviru revidiranca, katere transakcije se gre pogledati, katero vzorc se vzame. Pri tem vedno sledimo, pač spremljamo, kaj se dogaja v javnosti, v mediji, sledimo pobudam, ki jih dobimo, gledamo tveganja, ki z tega nastajajo, ne, in potem take transakcije seveda pridejo tudi pod drobnogled. In kdaj boste končali ta drobnogled, kdaj bomo brali? Lahko nam poveste, čez koliko časa bo to, čez koliko mesecev? Kmalu. Ne moram reči, ker je, kot vem, je zdaj le v fazi pisanja osnutka poročilo, no tako da. Vsej v SDS, pa mislim, da tudi v SD zagovarjajo nekako tezo, da bi mogli dopustiti strankam tudi financiranje, da bi jih lahko financirala podjetja, neke donacije. Da bi to naredilo stvar v bistvu preglednejšo. Kakšno je vaše mnenje o tem? Podjetja, ki niso državni lasti, ne, to. Ja, lejte. To ne bi smelo biti, no, to je moje mnenje. Idej, kaj bi bilo potrebno, pa kaj bi bilo potrebno spremeniti, a ne, je veliko. Jaz ne bom tukaj rekla, kakšna bi mogla biti zakonska rešitev v končni fazi, takšna ali drugačna, no. Vedno se pa tukaj skriva ena skrb. Prvič, da pride do netransparentnega poslovanja strank tudi zaradi kakšnih drugih razlogov, ki so financirane, pač so korupcijske korenine lahko, no, ali pa še kaj drugega. No. Tako da. Ne bi tukaj prav konkretnega odgovora dala. No, iz tega, kar ste povedali, se zdi, da niste ravno naklonjeni temu, a ne? Ja. Kot državljanka in gospodinja. Ja, tako. Bi mogoče šli še na eno drugo področje. Mislim, da čez teden dni predvidevate, da boste izročili letno poročilo o delu Računskega sodišča za leto 2023 predsednici Državnega zbora, Urški Klakočar Zupančič. Verjetno je pričakovati, da boste v tem letnem poročilu vašem delu opozorili tudi na eno zadevo, ki vas žuli, pa ne samo vas, tudi protikorupcijsko komisijo in agencijo za varstvo konkurence. Ne? Gre za poseganje v vašo avtonomnost, tako nekako. Ja. Zakaj gre, lahko poveste? Ja, lahko. Najprej mogoče par besed o tem našem poročilu v delu. Dejansko v zaključni fazi priprave še par rekla, lepotnih popravkov, oblikovalskih vsebin, potem se bomo pa dogovorili z državnim zborom, kdaj bo čas, a ne, da bo imela tudi predsednica čas, da me sprejme in da je to osebno predam. Zdaj, v tem poročilu o delu smo izpostavili definitivno eno zadevo, ki vpliva na neodvisnost organov. Neodvisnost organov, vsi, če smo neodvisni organ, Računsko sodišče je neodvisni organ, ustanovljen z ustavo. Njegove naloge so določene v zakonu in samo z zakonom se mu lahko daje druge naloge. Ne? Ampak ve se, kaj je njegovo osnovno poslanstvo. V lanskem letu so bili pa določeni pritiski, ki so v končni fazi rezultirali tudi v spremembi zakonodaje. Vi ste omenili samo eno, ta zakon o javnem naročanju, ko je zagovornikom javnega interesa, se pravi nam, Komisiji za preprečevanje korupcije ter Agenciji za varstvo konkurence, dal novo nalogo in sicer popolnoma birokratsko. Vsi subjekti, ki grejo v procesu naročanja, v postopek s pogajanji brez predhodne objave, a ne, morajo vsem trem subjektom javnega interesa pošiljati namero, da bodo šli v to zadevo. Vsem tem. In to je samo namera. To še ne pomeni, da bo dejansko tudi javno naročilo potem izvedeno. Koliko je tega, da se lahko recimo... V lanskem letu, takrat, ko smo mi začeli to delati, pa do konca leta jih je bilo, mislim, da 366. Sem gledala pa že v letošnjem letu, v januarju 50, v februarju do včerajšnjega dne 36. Se pravi, to bomo, na koncu leta bo to ranga 600-700 teh namer. Ampak zakaj vas to moti? Gre za tako nečimrnost, posegajo v naše neodvisnost in ni to nečimrnost, da bi se branili dodatnega dela, ampak prvič je to
ta rešitev, ki obremenuje vse tri organe, vsi tri isto stvar pogledamo, jo zavedamo, pač vsak po svoje karakteriziramo, obravnavamo, mi smo to pač nek svoj sistem si pač uvedli. Ta namera, je, zdaj bom rekla, je zavajajoča. Ker mogoče javnost misle, lejte, mi smo dobili namero, mi smo jo že pogledali in mi smo tukaj že nekaj odločali. Računsko sodišče, mi gledamo kot varuh javnega interesa, lahko šele v procesu izvajanja revizijskega postopka. In recimo v letu 2025 bomo šli mi nekaj revidirati, en subjekt, recimo, ne bom rekla, kjer en subjekt, ki je izvedel neko javno naročilo s postopki izpogajanj brez predhodne objave in nas o tem tudi obvestil. In mi bomo zdaj pogledali to in bomo rekli, tole javno naročilo pa ni bilo učinkovito, ni bilo to, ni bilo to, ne bi smelo biti, pravilno ni bilo. In kaj bo rekel subjekt? Bo rekel, vse smo vas obvestili o tem. Ja, a hočete povedati, da je v bistvu vlada namenoma se odločila za tako rešitev, ki je navidezno daje neko transparentnost porabe javnega denarja, dejansko gre pa za zavajanje, za neko lažno predstavo o tem, kako se vse gleda, dejansko se pa ne. Zdaj, ta zadeva, zdaj, kaj so bili razlogi, da je vlada oziroma ministrstvo za javno upravo šel v to rešitev, nam je bilo takrat samo ustno povedano. Mm. In sicer, da so šli v to rešitev zaradi tega, ker Evropska komisija pritiska, da je v Republiki Sloveniji absolutno preveč postopkov javnega naročanja, s tem s predhodno objavo. Ne? In je bilo rečeno, ne? Takole, da bodo zdaj pa subjekti pošteno premislili, preden bodo šli v ta postopek in bodo s tresočo roko podpisali takšno javno naročilo. Lejte, te tresoče roke ni, ne? Mm. Statistika kaže, da je teh namer še vedno toliko, koliko je ni bilo. Birokratsko obremenijo tako tiste, ki grejo v tak postopek, ker morajo vse to razmišljati, kot tudi nas, ki to dobivamo. S tem, da moramo še to reči, ne? Da nas njih nihče vprašal predhodno, ali bi mi to nalogo delali ali ne. Zakon je bil samo sprejet, zakon je predvideval nobenih finančnih posledic, nobenih novih kadrov pri teh treh organih, pa je to nova naloga, ki je birokratska. Vse pa ne prinaša pa učinka. Lejte, tukaj ni pravne varnosti. Ne morate pa iz teh, ko pregledujete te sezname, dobiti tudi kakšnega namiga mogoče za revizijo, ki pa bi bilo smiselno pogledati. Poglejte, če recimo nuklearka da postopek spogajanji brez predhodne objave za nakup nekih ventilov, premogovnik Velenje da to, Tež da to, verjamem, da te ventile na greške ali Merkur kupati ali pa ne vem kam, neko špecerijo, da jih dobiš, da je to posebna zadeva. Če bi pa subjekt javnega sektorja nam poslal namero, da gre v postopek spogajanj brez predhodne objave za nakup pisarniškega materiala, ja, to bi se pa že vprašali, ne? Ampak ne grejo. A veste, iz same vsebine, kakšne so te vsebina teh razpisov, ne gre za takšne zadeve. Večini gre za kakšne, kot sem rekla, če so te specialne gospodarske javne službe, ki imajo premogovništvo, elektro, plin, vse to je vezano na njihovo industrijo. Če so pa to, bom rekla, druga podjetja, so pa tukaj več ali manj tudi računalniške rešitve, ki so bolj narejene na stranko in so za stranko prilagojene, niso na prostem trgu. No. Skratka, spremenilo se ni nič, samo na papirju se proforma zagotavlja neko večjo transparentnost. Ne? Če smo še pri letnem poročilu, Računsko sodišče lani izreklo 64 mnen, od tega 8 negativnih, ste pa dobili za šestino manj pobud za uvedbo revizij. Uh-huh. Kako si razlagate to, da smo ljudje na nek način dvignili roke? Je, ker je? Imamo, kakršno državo pač imamo? Ne, lejte, število pobud, če gremo najprej na število pobud, je tu nekje okoli 300, čas mečkan več, čas jih mečkan manj. To je konstanta že skozi leta. Tako da to ni pokazatelj, da bi bilo nam, državljanom ali pa ostalim subjektom vseeno. Ne, še vedno bom rekla posamezniki, to so predvsem zaposleni, ki začutijo kakšno mogoče krivico ali težavo, ki se jim dogaja pri poslovanju ali pa
pri njihovem sodelovanju z revidirancem, potem to, pač to svojo videnje svojih težav pač dajo na papir in dajo prijavo. Tako da te prijave so v bistvu tudi samo en delček tistega, kar mi upoštevamo pri naši analizi tveganja, katere tarče vsedati potem v program za izvrševanje revizijske pristojnosti. Pri teh mnenjih, ki jih pa izrekamo, no, se bom rekla, če je to pravilnost, se pravi, če gledamo, ali delajo v skladu z zakoni, tako da bodo mogoče še poslušalci razumeli pravilnost pa učinkovitost, izrekamo pozitivno in negativno mnenje s pridržkom. Če pa govorimo o učinkovitosti, se pravi, kako upravljajo z nepremičninami, ne, ko ne gledamo, da delajo v skladu s 5. odstavkom 30. člena tega zakona, ampak če delajo učinkovito, tam dajemo pa mnenja, da so uspešni ali pa niso uspešni. In zdaj, če gremo najprej na ta pravilnostni vidik, tukaj, ki ste izpostavili, da je bilo 8 negativnih mnenj, lahko rečem, da je tudi ta mnenja s pridržkom, pa negativna mnenja, je tudi kar nek trend. Okoli 40% vsako leto vseh mnenj iz tega pravilnostnega področja je ali s pridržkom ali pa negativna. V lanskem letu so ta negativna mnenja so si prislužile občine, 7 občin, pa javna agencija za knjigo. Največkrat je mnenje negativno izrečeno pri občinah. In zakaj? Zakaj? Zaradi tega, ker občine morajo pri svojem poslovanju upoštevati neskončno veliko zakonodaje. V Sloveniji imamo pa zelo veliko število občin. Veliko majhnih občin, tako, ki so kadrovsko šibke na tem področju. Seveda, pa se tudi ne more pričakovati, da ima neka občina, ki ima ne vem, 5000 zaposlenih, da ima pa 50 zaposlenih, mislim prebivalcev, pardon, 50 zaposlenih. Seveda se to ne more pričakovati, tudi ni ta namen. Ne? In zato je pri njih, bom rekla, so napake pri poslovanju zelo pogoste. In tudi občine v bistvu z veseljem več ali manj sprejemajo naše revizorje, zaradi tega, ker dobijo recept, kako mora delati naprej. Kako vrsto pomoč. Tako. Je mogoče za konec rekli še nekaj o reviziji, ki ste nedavno objavili in sicer pregledali ste poslovanje Telekoma Slovenije v obdobju od leta 2019 do 2022. Predvsem je nama tako padlo v oči ali pa se nama zdi pomembno, da ste ugotovili spornosti med drugim tudi pri naročanju oglaševalskih storitev, ker Telekom Slovenije ni izkazal uporabe kriterijev pri delitvi sredstev za zakupe oglasnih prostorov med posamezne vrste medijev. Odločitve v izboru izvajalcev in potrditvi medijskih načrtov pa so bile premalo utemeljene. Verjetno bodo drugi organi presojali, zakaj se je to dogajalo. Med drugim se ukvarja s tem vprašanjem tudi financiranja. Ne? Eno od preiskovalnih komisij v državnem zboru. Kaj veste o tem, boste povabljeni recimo tudi kot priča, so vas na to temo že kaj tudi povprašali? Ja, tako kot ste rekli, z to revizijo Telekoma se ukvarja ne samo preiskovalna komisija, tudi če kakšen drug preiskovalni organ. Policija, ne? Več organov se je že na nas obrnilo, da bi jim zagotovili to poročilo. Poročilo Telekom je v večjem delu tudi zakrito, ker je pač Telekom izrazil, da je to poslovna skrivnost. Preiskovalna komisija z državnega zbora se je že obrnila na nas, in je zaprosila za podatke z tega poročila in smo ji povedali, da pač državni zbor je prejemnik naših revizijskih poročil vedno in je tudi dobil revizijsko poročilo, ki je nezakrito. Tako da sedaj bom rekla, sama preiskovalna komisija definitivno razpolaga z vsem tistim, kar smo imeli zapovedati in upam, da bo zadovoljna. Pričakujete tukaj potem še na preiskovalni komisiji epilog, pa verjetno tudi na drugih organih? Ja, verjetno, da. Mogoče za konec vprašanje, kot državljanka in gospodinja, ki troši svoj denar, je hkrati pregledujete, kako trošijo javni denar ostali zavezanci, ki jih pregledujete, ste o kakšnem razpoloženju pesimistični, pač tako je, karavana gre dalje, psi lajajo, optimistični, bolje bo.
Veste kaj, jaz sem vedno optimistična. Jaz vedno, mislim, mogoče izhajam tudi sebe in jaz pravim, da v ljudje smo v večini dobri in pošteno mislimo. In jaz verjamem, da napake, ki jih mi ugotavljamo v naših revizijskih poročilih, niso zelo namerne. Da ni to toliko kriminala ali pa ne vem koliko. Odkot mislite, da potem ta občutek v tej sistemski korupciji, ker Slovenija je na teh lestvicah korupcija? Vse to, kar sami jo zaznavamo oziroma ocenjujemo. Ljudem se vendar le zdi, da imamo kar nekaj korupcije v državi. Slovenci smo sami sebi največji sovražnik. To verjetno se lahko vsi strinjamo s tem. Vedno vidimo samo slabo, ja, se je korupcija, seveda, da je. Ampak kaj bomo naredili, da bomo prestavili? Samo vsak iz sebe lahko izhaja. Vsak iz sebe lahko pogleda, kaj lahko jaz naredim, da temu ne bo tako. In zdaj jaz kot predstojnica organa, neodvisnega ustavnega organa, ki gleda, kako se v določenih primerih porablja javni denar, strmim k temu, da smo pri svojem delu maksimalno učinkoviti, maksimalno objektivni in da kjerkoli je kakšna taka zaznava, to naznanimo tudi naprej pristojnim organom, ki so za to ustanovljeni, katerih naloga je preganjanje korupcije. Verjetno je pa zelo težko vedno pa dokazati, ali je bila določena korupcija narejena. Ja, to je rekel gospod Boštjan Lindav, ki je šel prejšnji teden, mislim, da prejšnji teden, 10 dni nazaj v pokoj, rekel, da je to, pa tudi odvetniki v bistvu pravijo, da je to eden najtežjih zadev za preiskovanje, za preiskovalne organe, ker je pač na obeh straneh nekdo daje, nekdo prejema, obe stranih pač tega ne želite razkriti, tako da je to. Ja. Dobro, gospa Jana Ahčin, mi z Barbaro se vam zahvaljujemo za to, da ste se odzvali vabilo, da pridete v studio Delove medijske hiše. Vam se zahvaljujem za pozornost. Vidimo se čez teden dni. Hvala lepa.